Zdaj si bomo pogledali, kako katerikoli dokument od doma natisniti na printbox. Recimo, da imam jaz tukaj nek Wordov dokument in zdaj bi jaz rad tole natisnil direktno na printbox. Kaj moram narediti? Vtipkam spletni naslov printbox.net in ko se mi odpre domača stran, kliknem na tale zavihek Downloads in si potegnem Printbox Virtual Print Driver. Nato sledimo navodilom namestitve programa in si ga tudi inštaliramo. Ko je namestitev programa končana, bi mogli takole v orodni vrstici videti takole rdečo ikonco, kjer piše Printbox VPD. Na njo kliknemo in se moramo vpisati ali s svojim e-mailom ali pa s svojim PIN-om. Jaz v tem primeru imam PIN. Se vpišem. Tukaj odklukam, če hočem, da si me program zapomne in kliknem Shrani. In sedaj, ko odprem katerikoli dokument, lahko direktno printam na Printbox. In pod printerji izberem Printbox in kliknem Print. In sedaj me program opozori, da me moj dokument že čaka v vrsti za tiskanje.